Večer uživa. Vsebine in dogodki, ki navdihujejo. Poslušate novo epizodo podcasta Večer uživo. Dobrodošle, dobrodošli v naši družbi. Tokrat se bomo pogovarjali o tem, o celoviti podobi osebnosti. Se pravi, kaj to sploh pomeni, kako jo izgrajujemo. Cenjeno in mednarodno priznano strokovnjakinjo z tega področja se bomo združili v tokratnem podcastu. Kaj torej naša oprava, se pravi oblačila, ne nazadnje tudi dišave, kroji, barve, sporočajo v nas, ker nam red zelo veliko sporočajo. In preverjali bomo torej, ali drži rek, da obleka naredi človeka in podobno. Vsem naštetem in še verjetno v marsičem, strokovnjakinjo za celovito podobo osebnosti in avtorico 3 knjig o tovrstni tematiki. Dobrodošla, Leja Pisani. Dobar dan, hvala za povabilo. Zdravo, Leja. Kako ste na ta lep majski pomladni dan? Super, odlično. Danes delam od doma in je res zelo, zelo lepo in zelo diši zunaj po cvetju, tako res je lepo. Jasno. Vse, ko so se pogovarjali včeraj, vem, da so se nekaj v kontaktu, ste rekli, da ste pa cel dan delate s strankami. In to je tako, da je tudi na naslednja istočnica, ste strokovnjakinja za celovito podobo osebnosti. Delate s strankami, delate s podjetji, ste tudi, kak nečem, oblikovalka raznih uniform oziroma delovnih oblačil. Da mi povejte, kaj sploh pomeni, kaj zgleda vaše delo? Zelo eksotičen poklic je to, sliši se, strokovnjakinja za celovito osebnost, ne? Kaj poteka vaše delo? Ja, moje delo je zelo raznoliko, pa prav zato, ker je ta poklic tako eksotičen, prav sem se oprijela vsake ponudbe, vsaj od začetka, ne? Sem se zato tudi naučila napisati tehnično specifikacijo za javni razpis za uniforme, za službena oblačila. To je v bistvu najtežji del mojega dela in najbolj sedeč in lahko bi celo rekla malo mukotrpen. Ampak to delo in oblikovanje uniform in sledenje proizvodnji in tudi seveda potem poznavanje tehničnih materialov, to me drži v tekstilu, ne direktno, ne, in v sami proizvodnji in to sem noter v tem, v čemer sem se v bistvu šolala. Ne. In je res zelo, zelo zanimivo, velik izziv tudi zato, ker službena oblačila veliko ljudi nerado nosi in je večkrat so potem tudi kakšne negodovanja, ne, tako da jaz bi pa rada vsem ustregla, tako da tukaj včasih malo težko, ne, vsem pač ne moramo ustrež. Ampak, naprimer, jaz bi rekla, v javnosti se zelo velikokrat pojavlja javni razpisi, a ne, imamo slabote, to zakonodajo, otežujejo izvedbe. A ne. Jaz bi pri mojem delu rekla, da so javni razpisi, če torej tehnično specifikacijo dobro napišem in se res poglobim, potem res dobim kakovost in potem lahko tudi udejanjam moj rek, ne, več vem, manj potrebujem. Torej, čim bolj natančna sem pri pisanju tehnične specifikacije, tem več možnosti je, da ljudje dobijo kakovostna oblačila in dodatki, da so z njimi zadovoljni in da jih nosijo do izrabe. Torej, to je potem zmaga, ne, da se oblačila in čevlje nosi do izrabe. Tako da, ja, zdaj sem vam povedala najtežji del mojega dela. Najbolj sprošujoč del mojega dela je shopping, ne, pomoč pri nakupih. To je eno delo, ki sem mislila, da ga ne bom, da se ne bom pač s tem ukvarjala, ne. Ampak je tako zelo sproščujoče, sem seveda med ljudmi in meni se potrebno pripravljati, ni treba veliko sedeti, ne, sem v akciji in tako da to mi res tako je lušten. Ampak seveda pomoč pri nakupih sledi šele individualnemu svetovanju, torej individualna svetovanja pa izvajam v mojem studiju in tukaj pa svetujem
svetujem, pomagam posameznikom, ki želijo oblikovati podobo skladno z njihovimi osebnostnimi lastnostmi, naravnimi danostmi in načinom življenja. Nekako nastavim ogledalo. Seveda pa je en zelo pomemben del mojega dela tudi izobraževanje. Veliko izobražujem v različnih izobraževalnih sistemih in sodelujem z različnimi podjetji. Tako da je to tudi seveda zelo zanimivo, zato ker lahko moje izkušnje z individualnih svetovanj potem posredujem na seminarjih. Na seminarjih je več ljudi in lahko dobim neke statistike, kot naprimer ta moja statistika, da Slovenke ne nosimo 70% oblačil v omari, ne, izhaja iz teh izobraževanj. Ne. Tako da vse nekako se kar lepo povezuje. Zadnjih 10 let pa pišem tudi knjige, ki jih prej pravzaprav na tem področju nismo imeli in tudi to je na taka dopolnjevanje ali pa v bistvu dopolnjevanje tudi mojega znanja. Ja. Ko pišem, seveda potem naberem tudi tujo literaturo in sedim in brskam in raziskujem in se tako učim. Tako da, še nekaj pa mogoče bi rekla, že ko sem pri tem učenju, zelo veliko se pa naučim tudi od mojih strank. Imam vedno zelo posebne stranke, zelo zanimive stranke, ne govorim o nekih ekstravagantnih javnih osebnostih, ampak govorim, to so stranke, to so, ne vem, običajni smrtniki, ki pridejo k meni na svetovanje, vedno pa so razmišljujoči. In to je zelo lepo, tako da me vedno nekaj tudi oni naučijo. Jasno, to sem potrebno hotel vprašati. Kdo so recimo iz teh privat oziroma zasebnih sfer vaše stranke? In me vedno zanima, kaj ste recimo ugotovili, kaj je tisti ključni moment, da se pa nekdo odloči, bom šel v klej pisanje, želim neko celostno podobo. Kaj so tisti vzgibi ali tisti sprožilni momenti, da pride ljudje k vam? Verjetno so večinoma ženske ali je to nek spet neko stereotipno prepričanje? Vedno več je tudi moških. Je moških, ne? Daj pa, mi zdaj, ko smo omenili moške in ko smo govorili o vaših knjigah, se vidi naslovnica. To je ena iz vaših moška oblačila in dodatki. Ne? Uh-huh. Morba pa izpostaviti tudi tole. Krasno praktična. Evo, se vidi ravni oblačila. Ob tele sem jaz prekar obsedela in sem skoraj pozabila priti na vklopit, stale naj... tale najin link oziroma tale najino srečanje. Res zelo, zelo praktični, konkretni namigi, slikovno zelo dovršene knjige. No, to je bil zdaj tok en tak intermeto, pa če se vrneva k vašim strankam. Ja. Torej, vedno več je moških. In zanimivo, ne, moški so zelo, zelo konkretni, potrebujejo konkretne informacije, zelo so tu, zanimajo jih detajli, zanimajo jih materiali, oni bolj utipajo materiale celo kot ženske, ne? In pa seveda veliko krat pridejo zato, ker ne znajo oblikovati neko sproščeno podobo ali pa ne najdejo ustreznih oblačil za njihov način življenja in se nekako iščejo in to so več ali manj tako precej ambiciozni posamezniki, tudi IT-evci pridejo, ne? Zadnje čase sem imela kar nekaj takšnih, ki so tako zelo zanimivi, oblečeni zelo, zelo sproščeno, ampak ker so izredno, imajo izredno širino, razmišljujoči ljudje razmišljajo tudi o tem ali pa čutijo, kako pomembna je podoba in zato pridejo pol po nasvet. Pri ženskah, torej moški, grejo zelo iz teorije v prakso, brez težav, ne? Torej, mi dva sva se to zmenila, to in to in potem on naslednji dan oziroma v enem tednu želi to udejanjiti.
Medtem ko ženske potem pa, aha, a to so moje barve, joj, ampak letos je tako moderna oranžna, kljub temu, da ste mi rekli, da mi ne paše, kaj pa, če bi vseeno oranžno. Ne? Ali pa, ja, bom še malo počakala, čakam na ponedeljek, da bom skušala, ali pa, ne vem, tako nekako zelo težko gremo iz teorije v prakso. Tako da, to je res taka zelo velika razlika. In ženske so pa veliko krat na nekih prelomnicah ali mogoče na prelomnici desetletja, ne, ko dobijo mogoče bon za rojstni dan od prijateljic za to svetovanje, ali so veliko krat po porodih, potem, ker to vem tudi jaz sama, ne, po porodih, ne, ker si v bistvu čist out, ne veš, ne, jaz vem, sem šla v trgovino, se reka, pa kaj zdaj to, jaz se s tem ukvarjam, pa sploh ne vem, kaj se dogaja. Ne. Tako enem letu res malo zgubiš ta stik, ne, in pa seveda spremeni se način življenja, spremeni se tudi malo oblika postave, ne, tako da to so kar take velike spremembe in zato se ženske v tem obdobju ne znajdejo. Pa veliko, bom rekla, pride tudi zdravnic, zobozdravnic, medicinskih sester. To so ženske, ki so seveda uniformirane, kar jim je zelo enostavno po eni strani, po drugi strani, pa seveda težje oblikujejo svoj slog, zagotovo manj kupujejo in tisto, kar kupijo, bi rade kupile bolj premišljeno in zato pridejo k meni v studio, po nasvet. Ja, toliko istočnice ne poraja, da mora to zagrava. Rea, zakaj je smiselno, da nam ni vseeno, kaj nosimo? Večkrat se izgovarjamo, tako se rekli, na neko udobje, pa potem smo v coni udobja glede barv, se v bistvu ves čas nosimo samo neko barvo ali pa nek določen model, da smo kar se malo nekako polenimo, ne? Zakaj je dobro, da damo nekaj na sebe oziroma na svoj izgled? Zakaj to nas celostno izgrajuje? Kako se vse to dopolnjuje? Oblačila, osebnost? Kaj se ta krog sklene? Kako to deluje? Obleka ima zelo veliko moč. Nekateri se tega zavedajo, drugi zaznavajo to podzavestno, pa ne znajo priznati, ampak nočejo priznati, da ima obleka veliko moč, ampak jaz tudi pravim, obleka in dodatki, to je lahko tudi ena začimba našega življenja. Če smo vedno oblečeni enako in če se ne oblečemo za kakšne drugače, za posebne dogodke, če nimamo nekega ritma oblačenja, vse to so vsi med korono, marsikdo je rekel, kako mu je manjkalo to urejanje, oblačenje zjutraj, ta ritem, ne? Ampak to ni nekaj novega. O tem je veliko pisal profesor Trstenjak, ki pravi, on je napisal, da je obleka naša najboljša reklama, daleč pred vsemi drugimi in tudi relativno poceni, če bi se jo mi zavedali. In dejansko vsak detalj govori, ampak zdaj jaz ne želim plašiti ljudi, a ne, da bi rekla, joj, zdaj pa tole sem pa slučajno oblekla ali pa obula, a ne, kaj pa zdaj to v čem govori. Ampak nasplošen celoten vtis nekaj pove, ne, ali smo mogoče, a je naš slog naraven, imamo radi neutralne barve, udobne kroje, mehke materijale, ali je naš slog romantičen, primer ženska, tudi moški ima romantičen slog, vedno več je romantičnih moških, ampak naprimer takšna ženska ima rada, da rožice, vzorčke, Maja, vi ste rekli, da imate radi vzorčke, ne, rade vidijo, da se nekaj posveti, ne, ono pravi, joj, meni si mora zmeri nekaj posvetati, ali torbica, ali čevlja, ne, pa rade imajo nakit, rade imajo visoke pete, ne, zdaj sem naprimer dala dva različna sloga, ki sta zelo drugačna, ne, vse, nekako celotna podoba in celotna urejenost govori o nas, ne, zagotovo pa je
najpomembnejša tista osnovna urejenost, osnovna higiena, ki jo tudi velikokrat zelo poudarjam in v bistvu jo je potrebno poudarjati. In sploh na seminarjih rečem, imam tako in tak stavek, ker ga uporabim povsod. Če se ne tuširate enkrat na dan, drugi to že vedo. Tako da to je fino v skupini reči in dejansko je to problem. Če ima nekdo neprijeten von, mi s tem človekom ne moremo komunicirati. Naši možgani so blokirani. In zato na to tudi upozarjam, to ni nekaj, kar bi se joj pa mogoče kupimo eno milo ali pa eno dišavo temu človeku. Enostavno to se je treba pogovoriti, ker tudi to pride od doma. Ne? Zato pravim, kultura oblačenja je pomembna veliko krat, najlažje pa je, če pride od doma, ne? Da smo doma se že navadili torej, delati to osnovno higieno, ki je tako zelo pomembna, ne? Pa da vemo, da pač z obleko tudi pokažemo eno spoštovanje do sebe, jaz bi rekla najprej do sebe, pa potem seveda tudi do drugih, ne? Da je to nekako v krvi, ne? Da se v tem sploh ni treba pogovarjati, da se ni treba prepričevati, da se ni treba prepirati. Ali pa, ne? Enostavno je logično, ne? Da ima vsak dogodek tudi neko primerno obleko. Obleka je odraz časa, naroda, kulture in socializiranega človeka in nakazuje stopnjo razvoja določenega človeka. In če bi, na primer, po Cigoju, ki pravi, da je stopnja razvoja, naša stopnja razvoja še 20 let za Skandinavci, ne, potem bi tudi tukaj lahko rekli, da se imamo verjetno tudi z oblačili še marsikaj naučiti. Ne vem, če smo 20 let, se mi zdi zelo velik, ne? Ampak mi smo se v zelo kratkem času izredno veliko naučili. Ne? Ampak mogoče res pri nas, bi rekla, več vidimo statusnih simbolov kot pa druge, ne? Ki so lahko zelo sporni. Ne? Več vidimo trenirk kot pa druge. In zagotovo pa tudi na severu so v službi oblečeni sproščeno. In to je novost, a ne, tudi za nas, sproščena obleka v formalnem okolju, torej v službi, za večino poslovnih okolji je ok, ampak to je zelo zahtevno. Dosti bolj, kot da kostim, kot obleč kostim ali pa obleko, ne. Ker moramo usklajevati barve, usklajevati vzorce, teksture, proporce ugotoviti, ne, in zato in pa zaznati, ne, kaj od teh neformalnih oblačil je še ok, pa kaj ni več. Ne, tako da je tukaj, bi rekla, no, ko govoriva, ne, o tej moči podobe, ne, jaz mislim, da nekateri rečejo kultura oblačenja, ne, pa da jih bom kar oblekla, ne vem, v frak, pa smoking, pa v obleko. Ni res, ne, vsak dogodek ali pa vsak človek ima določene ravni oblačenja, ki jih uporablja. Ne. Tukaj v bistvu gre res, jaz mislim, nekako za osveščanje ali pa na način nastavimo gledalo, bi rekla, ljudem in, ali pa skušam nastaviti, ne, upam, da ga nastavim dobro, da sem tukaj nepristranska, ne, da izhajam iz sebe, iz svojega sloga, ne, iz svojega načina življenja, ampak skušam razumeti ljudi. Gospod Lea, so ljudje, so vaše stranke kdaj šokirane, ko jim vi svetujete glede določenega sloga, barv in vsega, in hitro zapopadajo vaše predloge, ali se upirajo, kaj opažate, so vesele sprejem, ali mogoče, kdaj čist kontra slog? To je dobro vprašanje, velikrat. Ja?
No, prav, mogoče prav ta zadnja izkušnja. Za eno večje podjetje sem zdaj delala v zadnjih 14 dneh in sem imela najprej izobraževanje, potem pa tudi pomoč pri nakupih. Ne? In so ženske tako zelo strahoma prišle, a ne? Ker so tudi one očitno pričakovale, da bom rekla, jo, gospa, vi morate pa zdaj obleči to in to in to in nič drugega. Ne? In potem so videle, da je to v bistvu proces. Ne? Mi se moramo malo spoznati, malo pogovoriti. Jaz seveda imam že kar nekaj izkušenj, tako da hitro vidim žensko, vem pa katero smer, ne? Kakšen kroj, kakšna barva. Ne? In vedno gre tukaj za pogovor. Ne? To je proces tudi na svetovanju, a ne, jaz nikoli, ali pa da bi mogoče kdaj silila kakšnega človeka, ne, joj, vi morate pa zdaj to kupati, ali pa to je obvezno za vas. Ne, absolutno ne, ne, potem sem bi bila neuspešna, če bi mogla siliti. Ne. Tukaj gre resnično, se pogovarjamo in rešujemo problem, tako bi rekla, ne, skupaj rešujemo problem, ne. Problem tega, torej, kaj obleči za moje naravne danosti, da se bom dobro počutila, pa primerna, da bom primerna dogodku, primerna okolju. Občutek, da tukaj je zelo tudi na delu vaša intuicija, ne? Verjetno res, ja, verjetno res. V bistvu, jaz temu rečem, da se skušam nekako življati v druge, ne? In tako bi rekla, morda sem vedno bolj v tem uspešna, ne? Tako imam občutek, da to rada delam pravzaprav, to rada delam. Mene zelo zanimajo ljudje, ne? Zelo me zanimajo različni karakteri. Ne? Zato sem vam tudi že rekla, jaz sem tako zelo dobra poslušalka vašega podcasta, jaz sem zelo srečna, ne? Da ga imate in zelo zanimanjem poslušam te intervjuje, ne? In se tako uživljam v ljudi, pa jih spoznavam. Verjetno mi tudi to pomaga pri svetovanju. Hvala, smo pa češčeni. Zelo. Rea, dejva se še tudi zadržati pri vašem, bom rekla, kar moto ali pa slogan vašega dela. Kako smo že rekli, več vem, manj potrebujem. Ne? Tako, ja. To bi lahko našo življenjsko vodijo na vseh področjih, ja. Ampak res tako zelo zgovorno, tak polno in plemenito je to, bom rekla, ta moto. Kaj bi zdaj, če ga preslikava res na oblačila in to, če malo pojasniva? Tukaj nekako osveščam posameznike ali pa skupine, da razmišljajo o obleki. A ne? Že to, a ne? Če mi samo mislimo, ni dovolj, a ne? Treba je kreativno misliti, ne? In razmišljati, ne? In s pomočjo spoznavanja okolice, mode, sebe, svojih naravnih danosti, ne, ugotavljati, kaj potrebujem, v čem se dobro počutim. A veste, da danes s tem ritmom življenja ljudje sploh ne pomislijo, v čem se dobro počutijo. Ne? Vi ste rekli vzorci, jaz sem rekla ne vzorci, ne mi doživeva, ne, torej, ne, gledava verjetno drugačna oblačila. Ampak ali pa, naprimer, a se dobro počutam v naravnih materialih, ali pa, naprimer, a pogledam, kakšna je sestava, ne? Ali pa, naprimer, večkrat po zimi rečem, mi je rekla ena gospa, joj, tako so moderni te plaščke, letos toliko jih je po zimi, ampak tako so mrzli. Se je rekla, gospa, a veste, kaj je ošivna etiketa? Ošivna etiketa, preberte jo vedno. Plašč mora imeti najmanj 80% volne, plašč mora biti topu. A ni što s tem, ne? Tako da, naprimer, tako, potem tudi na koncu dneva, ne? Na koncu dneva, katera oblačila me izčrpavajo, ne, katera oblačila mi pomagajo preživeti dan, ne, kakšen je material, kakšen je kroj. Ne. Imamo tudi, ne, mislim, energetsko je negativen puli, ne, pravijo, da v bistvu nas blokira. Ne. Ali pa pajkice, ne, te vele znane in vele uporabljene pajkice, ali pa jaz mislim, da je energetsko najslabše so pajkice iz imitacije usnja. Ne.
Jaz sem enkrat imela ene in se včer se mi je zdel, da je približno tako, ko jih slečem, ne, približno tako občuk, kot takrat, ko se zujem pancerje. Osvobodiš, ja, čisto. Tako da razmišljamo o tem, ne? In potem seveda dobimo tudi informacije. Zdaj, ali pa, kot ste rekli, ne, jaz prepričujem nekoga, joj, vam pa te barve pristajajo. Ne, nikoli, ne, ne smem tega delati. Jaz se dolgo časa pogovarjam s stranko, preden določim barvni tip, potem pregledava to barvno karto in potem se pogovarjava, seveda mogoče, ne vem, veliko krat ženskam ni všeč zelena barva. Ne, to so te moje iz medicinskih okolij, ne, pravijo, joj, zelena, ne, ne. Ali pa naprimer, marsikatera ni navdušena nad rdečo, a ne, pa pol iščemo neko alternativo, ne, tako da več vem, manj potrebujem, zelo direktno potem, torej, več informacij bom imela v sebi, ne, lažje bom pravilno kupila, in bolj me bojo radostila ta oblačila. Ne? Torej, informacije o sebi, pa seveda mogoče tudi o mojem cilju. Če sem oblečena tako kot ljudje, kamor bi želela priti, potem bom hitreje tudi tja prišla. Tako, bravo. Zelo z nekimi jasnimi navodilnimi informacijami, zelo znate oplemeniti, no, oziroma dobro opremiti, pravno usmeriti. Hvala. Zvara, načine, vsega tega niče. Ne, nazaj, tudi načina življenja in razmišljanja. Ne? Ja, ja. Naša. Ja, ta veda, v bistvu je bilo tako, ne, jaz sem si že na faksu nekako to bi pa rada delala in sem se prijateljicam pogovarjala in potem sem proti koncu ugotovila, da ta veda obstaja, da je to image consulting, tako da jaz nisem imela dvoma, jaz sem šla pol takoj v London, ne, in sem se naprej izobraževala o tem in pač zelo ustrajala, ne, ker si lahko mislite, jaz sem to, jaz to delam od leta, ne vem, 97 in torej je bilo takrat pa to res zelo v povojih. Pravzaprav, če zdaj gledam nazaj, je bilo tudi v povojih v Londonu, ne, so bili to prvi image consultanti. Ne. Ampak zanimivo pa je, kar me res veseli, da se je zdaj v tem obdobju to začelo še bolj razvijati in celo v Italiji. Ne, ker tukaj, naprimer, jaz živim blizu meja, ne, so rekaj, joj, pa kaj nekaj delale, ne, neko egzotiko se gre. Ne, zdaj pa so tudi Italijanke. Ne. A veš, da to pa zdaj že ena v Trstu, ki dela podobno kot ti. Ne, tako da se mi zdi res zanimivo, še posebej ta barvna analiza. Ne, in to barvno analizo tudi končno so začeli upoštevati sami oblikovalci oblačil in tisti, ki pač delajo pri velikih blagovnih znamkah, ne, upoštevajo naprimer, da imajo veliko več blagovnih znamk ima namesto čiste bele smetanosto oziroma slonokoščeno belo, ki veliko več ljudem pristaja. Ne. Potem je naprimer zelo pogosta pariško modra, ki jo enkrat ni bilo, ki vsem zelo lepo pristaja. Ne. Tako da se kar lepo upošteva tudi ta naša znanja v sami tekstilni industriji. No, se ta interdisciplinarnost, to prepletanje je smisel. Ja, zagotovo. Ja. Lep pogovor je zelo lep, uživam. Za konec pa naše sogovornike vprašam, ker je mota našega podcasta, vsebine in sogovorniki, ki navdihujejo. Kaj vam poleg barv, pa materialov, pa oblačil še razpira krila? Kaj vas navdihuje? Absolutno ljudje. Ljudje. Moje stranke, delo z mojimi strankami. Jaz dobim ogromno energije, pa upam, da jo tudi jaz dam naprej. In to je bilo v bistvu zdaj izziv, ne, tako za korono, kot za časa recesije pred 10 leti, a ne, obdržati moč, ne, notranjo moč. A ne. Še posebej zdaj sem se tega zavedala, da moram obdržati to notranjo moč, mojo energijo, da bom tako lahko jo tudi predajala nazaj in takoj, ko jo dam, jo zagotovim
zagotovo tudi dobim. Ne? Tako da absolutno inspiracija so moje stranke in vsaki posebej sem hvaležna za to. Hvala. Hvala, Reja, ampak zdaj, ko ste mi rekli to dejanje, prejemanje, dotakneva, zadriva se še res na kratko pri enem vašem dogodku, ki bo konec maja. Obliko podarim ljudim, mogoče čist na kratko, kaj gre, kaj se bo zgodilo. Že na začetku sem omenila, Slovenke imamo 70% obleko v omari, ki jih ne nosimo. Ogromno je oblačil v omarah ki, in tudi osamelcev. Ne? Veliko krat so to osamelci, ki jih imamo za kombinirati, pa jih pa ne nosimo. In vem, da so ta oblačila v omarah in ženske jih ne rade dajo. Ne? Ker pravijo, drugo sem plačala, želela bi, ja, čakam na ponedeljek. Ne? In sem dolgo časa razmišljala o tem, kako narediti nek močen dogodek, da bodo ženske prinesle ne tista oblačila, ki jih zlahka daš iz omare, tista oblačila, ki jih težko daš iz omare in jih ne uporabljaš, da jih bomo zamenjali in pozneje tudi podarili. Zagotovo so to številka ena sovarne hiše, potem so tudi, včasih me pokliče kakšna ženska, ki bi rekla, jo, zadnjič me je klicala ena gospa je rekla, jaz imam številko 42, jaz si tako želim ene nove hlače, kakšno lepo bluzico, kakšno lepo torbico, a imate vi kakšno stranko, da bi mi to podarila. Ne? Tako da, to je tudi moja želja. Ne? Vem, da so ženske, ki bi rade imele lepe oblačila in vem, da so ženske, ki jih imajo, pa jih iz x razlogov ne podarijo. Tako da, to počasi upam, da iz leta v leto mi bo uspelo te ženske združiti. Tako da 31. maja imamo to podarim, dobim izmenjavo oblačil in oblačila, ki ostanejo, podarimo naprej in tako usrečimo še druge. Hvala, Reja. Hvala za vse informacije, vse koristne namige in za vso srčnost. Hvala lepa za povabilo, hvala lepa za super vprašanja in čudovit klepet. Hvala, lepa. Srečno. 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 Večer uživa. Vsebine in dogodki, ki navdihujejo.